delali en tak zelo ponovitveni, ponovljivi patch, ki je, kot sem vam že v mailu omenila, mogoče en tak, eno tako posvetilo enem sintu iz 60-ih in 70-ih, ko se mu reče Sinti 100 oziroma Sinti 100. Bil je narejen po naročilu radio televizije Beograd in potem so jih pri Electronic Music Studio EMS izdelali še kar nekaj. V tistem času so izdelali 3, v današnjem cashu bi stalo približno 100 jurjev ena taka mašina. Kar je bilo za to mašino tako najbolj značilno, je, da je imel izjemno dober matrix mikser oziroma matrični mešalnik. In danes bomo pogledali, kaj matrični mešalnik pomeni in kako ga lahko uporabljamo za dronanje in kakšne lastnosti ima. Na nek način za človeško percepcijo matrični mešalnik deluje dost kaotično, zaradi tega, ker ima toliko številne parametre, da ne moremo slediti temu, katera stvar je sprožila kater proces v control voltage, v nadzoru voltaže. Za nameček, da bi bila stvar še malo bolj komplicirana, si bomo pogledali še en na nek način random kaos generator, ki se mu reče VOG 2, in ta po osi X in Y naključno izbira frekvence oziroma je to frekvenčno polje nekako glede na druge parametre tudi razdeljeno, tako da ni povsem intuitivno kot knof, ne grejo višji toni gor pa nižji toni dol, oziroma je kar tako malo zabaven pa nas dosti preseneča, kar je značilno za tale zvezek, je, da je ga dosti težko ukrotiti. Zato ne obupati, če boste na začetku dobile zvočno zelo nezanimive ali pa hrupne pa neprijetne zvočne iznose, ker je v tem samem patchu je mogoče ne vem, preko 120 parametrov, ki jih lahko preoblikujete, da na koncu dobite nekaj, kar vam je všeč. Sama estetika zvezka je drone oziroma noise, tako da ne pričakovati nekih ritmičnih stvari, so dolge sekvence. Predvsem je pa značilnost tega, da temelji na faznih zamikih, se pravi, da se določene frekvence med seboj izničajo, in na mikrotonalnih prehodih, ki delajo neko vibracijo. Včasih se zdi, kot da je ritem, ampak ritem je samo, se vzpostavlja samo zaradi bližine dveh ali več zelo bližnjih frekvenc. To je ena fizikalna značilnost, če recimo poleg frekvence 440 damo frekvenco 441, dobimo pulzirajoči učinek. To je en recimo učinek oziroma efekt z področja fizike, ki ga lahko uporabimo za take malo bolj mikrotonalne pulzirajoče peče. Tole, ko vidimo v zadi, je to, kar bomo delali. No, se pa kar začnemo z novim pečem, pa odpremo prazni peč, kontrolno. Nekateri ste že zadnjič zamenjali mikser v Mix 8, rabili bomo namreč vsaj 8
vsaj 8 audio outputov. Tako da priporočam 8, Mix 8. Potem še predno, da si bomo malo olajšali recimo zvočni učinek teh dokaj ostrih bazičnih waveformov, bi že zdaj priporočala, da vzamemo plato delay, zaradi tega, da bomo malo omilili ostrost zvoka, da bo mečkano reverba. Tukaj si bom nastavila output svojo zvočno kartico, pa buffer si bom dvignila na 2000. Bufferja ne bom tokrat dvignila na 4000, zaradi tega, ker tisti modul walk reagira tudi na klik in tam je včasih teh 4000 milisekund potem vidnih oziroma pride do nekega zamika, zaradi tega nastavimo mogoče na 1000 ali pa na 2000 milisekund, da ne bo preveč lega oziroma preveč zaostanka. Potem bi predlagala, da najprej odpremo svoje generatorje zvoka, to je VCO, in ker bomo hkrati iznašale zelo podobne frekvence oziroma zelo podobne nastavitve, bi naredila kar duplikat tega, in sicer 8 duplikatov VCO-ja. Lahko bi jih tudi manj, zaradi tega, ker vsak VCO ima 4 waveforme, iznaša 4 waveforme in lahko bi tehnično uporabili samo 2 VCO-ja in potem vse 4 waveforme na vsakem VCO-ju, ampak za voljo, ker nam pač VCV omogoča duplikacijo brez nekih večjih omejitev, bi predlagala, da vseeno večkrat dupliciramo, zaradi tega, da imamo malo bolj fleksibilno zvočno sliko. Duplikacijo pa naredimo tako, če se spomnite, grem na modul z miško in potem grem na kontrol oziroma CMDD in se mi pojavijo duplikati. Zdaj jih je 6, 7, 8 jih bom naredila. In VCO, kot smo že večkrat ponovile, da bi VCO iznašal audio, mu moramo dati nek control voltage, ki vpliva na voltage per octave. In to bomo naredili s tem random generatorjem, ki se mu reče VOG2. In prav tako, mogoče najprej predstavim VOG2, tukaj vidim se en tak squiggly line, squiggly line, squiggly line premika po osi X na levi, Y na desni oziroma XY v dvodimenzionalnem prostoru. Samo s tem, da parametri za X os so na levi in potem so ponovljeni parametri na Y osi, tisti, ki ustrezajo Y-u. Edina razlika je, da je na levi trigger, na desni pa distance signal output. Trigger bomo videli malo kasneje, lahko uporabljamo za nadzor scala oziroma tega, koliko od plus 5 do minus 5, koliko odstotkov upošteva zvočno ta random generator. Če nastavim na manj kot 100%, bo seveda ustrezno od plus 5 do minus 5 zmanjšal, se bojo zmanjšali procenti. Se pravi, če bi na 50 dala, bi bilo nič voltov, jaz mislim, da. In to, kako se pa scale uravnava, če pa hočemo preko CV-ja to
uravnavati, oziroma preko kontrol voltiča, bi pa morala dati noter trigger, ki sproža v bistvu to, kam se premakne ta zelena pikica. In zelena pikica bo, kot vidimo, kot bomo videli, delala zvok. In kar najprej naredim, je, da iz voka, iz random generatorja, iz outputa grem v volt per oktev prvega VCO-ja in na desni strani iz outputa Y na volt per oktev drugega VCO-ja. In potem seveda ponovim vok in grem na podobni način iz auta v volt per oktev in ponovno iz auta v volt per oktev. Ponovno ponovim, duplicate, Ctrl D, out, volt per oktev, out, volt per oktev. A ja, pozabila sem omeniti, idejo za tale patch mi je dal kolega Max Fremont, ki med drugim tudi uči ta patch v svojih lekcijah. Videla sem na njegovem računalniku, tako da po mojem je ta patch dokaj drugačen kot njegov, ampak recimo, da sem poskušala narediti nek drobnosti približek tega, kar je on sestavil. Evo, zdaj imamo povezane vse volt per oktev in že vidimo, da se v bistvu volt per oktev spreminja. Ok, zdaj pa VOK sam po sebi že ima neko spreminjanje voltaže, kot vidimo, ker je v randomu že nastavljen. V primeru, tukaj vidimo zeleno pikico, kjer imamo trigger gumbek in je zelena pikica pri jump, potem lahko nastavimo, da je zelena pikica pri sample and hold ali pri trigger and hold, mislim, da trigger and hold se sproža samo, kadar bi nek trigger, se pravi iz nekega kloka oziroma iz nekega triggerja vnašali noter trigger. Sample and hold je pa v bistvu statična pozicija. Pa gremo kar na jump, zdaj bo verjetno zvočno kar slabo, pa da bi, mogoče najprej poslušamo, kaj se dogaja, pa bom dala kar trikotni, aha, pa da bomo videli, kateri VCO je kateri, bom se držala teh istih barov, se pravi, da za prvi VCO rumeno uporabim, da ne bom imela pol, pozabila sem, v bistvu centralni modul sem pozabila vnesti noter, to je prav ta Matrix Mixer, ki sem vam ga prej omenila, Matrix 8.8, to pomeni, da ima 8 inputov, 8 signalnih inputov in 8 signalnih outputov. V Matrix Mixerju se te vrednosti množijo, tako da imam pravzaprav 64 parametrov, kjer z vsakim gumbom, ki ga obrnem, se vsi parametri nadaljni spremenijo, ker v bistvu vsak parameter vpliva na vsakega. In zdaj gremo vzeti rumen kabelček iz trikotnika in potem recimo gremo iz prvega, še to, ta rumeni output iz trikotnika pri outputu ne bo ustrezal, ampak bo skupek vseh ostalih inputov. Se pravi, ne moremo razmišljati o tem tako kot pri mikserju, kjer imamo input in output, ampak input in potem se vse to zmeša in potem imamo output. In kar rabimo narediti, je zdaj v Matrix mikserju začnem obračati gumbke, kjer grem nastavljati, čak malo bolj potiho bom dala, kjer grem nastavljati, koliko procentov
katerega premetra vnosa tega signala se upošteva. In potem seveda vsak gumb, ki ga obrnem, mi naredi neko drugačno sekvenciranje. Ne smem na začetku preveč teh nastavitev v prvem kanalu sprožiti, zaradi tega, ker je to treba lepo počasi dodati, takrat, ko imam vse inpute noter. Zdaj bom tega mutala in potem grem najprej dati vse inpute noter. Iz vsakega, tokrat za vadnico najprej bomo vse vzeli iz trikotnika, potem bomo pa poslušali, kakšna sprememba se zgodi, če vzamemo recimo sinusni waveform ali pa žagasti ali pa celo kvadratni. Kvadratni je kar oster, ampak na tega kvadratnega lahko vplivamo tudi pri nastavitvi tako imenovani pulse width, se pravi pulzne širine na samem VCO-ju, tako da to, če nam ne ustreza, lahko še dodatno popravimo. Ok, zdaj pa vse outpute dam v inpute. Zdaj vidim, da se mi samo duplicira. Aha, evo, zdaj se mi je, če smo slišali, zdaj so se mi duplicirali oziroma jačali, in ko sem dala četrti output, se je skoraj ugasljeno, zaradi tega, ker je prišlo do faznega zamika in so se frekvence med sabo izničile. In v bistvu s tem delamo, da na eni strani dodajamo frekvence, na drugi strani pa frekvence s faznim zamikom odzemamo. Samo za vadnico bom par parametrov spremenila. Zdaj tako zelo jamrajoč zvok. In mogoče kar najprej poskušamo narediti nek drone in najprej VCO frekvenco nekoliko znižamo, ampak moramo vedeti, da samo znižanje VCO-ja v primeru random generatorja ne nujno zniža tudi našo frekvenco signala, zaradi tega, ker je ta odvisna tudi od tega, kje se nahaja ta zelena pikica na random generatorju. Prav tako zaradi tega, da lahko uglasimo medsebojna razmerja med frekvencami, predlagam, da pri random generatorju najprej nastavimo pod random generatorja vse na sample and hold, zaradi tega, da oblikujemo bolj statične signale na začetku in jim šele potem počasi dodajamo gibanje. Na eno stvar bi še, recimo, če pogledamo VOK, ima kar nekaj CVE inputov, ki jih lahko fino izkoriščamo. En gumb, ki je mogoče najbolj očiten in je pri gibanju v nastavitvi trigger jump, najbolj očiten, če dam rate zelo visoko, mi začne zelo plesati. Imamo tak učinek nekega theremina. Ampak recimo, da nam je to, mislim, estetsko je to mogoče komu zanimivo, meni malo manj. Zaradi tega rate nastavim kar dosti na nizko. In potem na rate lahko vplivamo tudi z
nizkofrekvenčnim oscilatorjem, pa vzamemo kar seriously slow LFO, ki smo ga spoznali že zadnjič. In torkrat, mogoče ste si zadnjič mislili, pa sej nikoli ne bom rabila LFO-a, ki bo bolj počasen kot eno sekundo, ampak prav v tem primeru je fino imeti LFO, ki je počasnejši od ene sekunde, se pravi, je, pride en krog na 15 sekund in da mogoče triangle output v rate in potem dobim v tem, koliko hitro se mi ta kačica spreminja, dobim neko modulacijo. Prav tako, če želim nekoliko bolj počasno, recimo, vplivanje na, na scale, se pravi, koliko med plus in minus 5 se upošteva ta kačica. In to tudi lahko, na to tudi lahko vplivamo z, s tem zelo počasnim LFO-om. Potem to dupliciram še na ostalih modulih, zaradi tega, da se mi začnejo stvari mečkano spreminjati. Tudi scale X-a in Y-a lahko mečkan spremenim, da dobim malo bolj mikrotonalna razmerja. Kar je fino pri voku, je, da če mi je recimo čist preveč visok ton, ga lahko nemudoma s klikom miške prestavim v drugo frekvenčno polje. To je fino, zaradi tega, da nimamo potem, sicer tukaj, ko kačica hodi, imamo ta sweep prehod med frekvencami, ampak če pa hočemo skočiti z ene frekvence na drugo, nam pa ni treba delati tega sweepa in je tako mogoče estetsko fino. Zdaj za sprobati to, kako pa zgleda, če imamo, če hočemo, da ne delamo mi tega prehoda s klikanjem, ampak da nam to nekaj avtomatizira, pa vzamemo kar katerikoli klok. Ne vem, če imate klok od impromptu, ampak lahko tudi vzamete klok, ki smo ga uporabljali že prej, kjergakoli od klok in potem vzamemo beats per minute in damo v trigger. Zakaj nam pa ne dela? Aha. Run. Sanal. A ja, tukaj. Ja. Zakaj mi ta klok ne dela? Bom vzela enega drugega. V glavnem neko splošno urico damo, lahko tudi od BPM clock vzamemo, od koga je že to, od AS proizvajalca. Pa damo beats v trigger in mi zdaj skače, kot slišim. Pa recimo, da se mi zdi to malo preveč živčno, pa nastavim beats per minute dost nizko, mogoče 40. Da je samo neke take vrste akcent zraven dronanja. Ostale zadeve, pa tudi mečkano ujačam s tem, da v Matrix mikserju bodi si odzamem
bodi si dodam parametre. Zdaj, ker me mečkano moti, kako je ta skakajoča zadeva, ki bi mi bila sicer všeč, močna oziroma me preseneča, bi priporočala, da vzamemo en modul, ki je tudi super uporaben, mogoče še bolj uporaben kot zadnjič enkrat smo imeli equalizer oziroma izenačevalec, kjer smo določene frekvence lahko filtrirali in kontrolirali. Tokrat bi pa pogledali, kaj se dogaja s tako imenovanim fixed filter bank, ki je bandpass filter, ki ima 12 različnih bandpassov, kjer lahko nastavimo, na levi strani je low pass level, na desni strani high pass level in tukaj lahko vplivamo na konkretno določen frekvenčni razpon, ki ga nekoliko omilimo napram drugim, recimo. Prav tako imam možnost nastavitve frekvenčnega offseta po semitonih in to je ena stvar, ki mi recimo v sami drone sliki lahko stvari dokaj lepo pofiltrira oziroma naredi estetsko nebo nekoliko bolj zabavne. Zdaj pa lahko sprobamo še, kako se obnaša, če nekatere druge nastavitve nastavimo tudi na jump, da se nam stvari v živo nekoliko bolj modulirajo. Jaz bi predlagala, da ne nastavimo vsega na jump, zaradi tega, ker se potem vse stvari preveč spreminjajo in nimamo več nekako dobrega fokusa, kaj sploh poslušamo. Potem, ko smo nastavili te osnovne parametre, pa lahko začnemo sprobavati, kaj se dogaja, če namesto trikotnika vstavimo v input v matrix mixer sinusni waveform. Recimo za to prvi random generator se meni zdi, da nekako estetsko lepše zgleda, če damo nekoliko mehkejši zvok, zaradi tega dam sinusni oscilator. Za kakšen drug pa bi celo lahko mogoče prišel prav žagasti, ampak pri žagastem bi mogoče lahko dal linearno frekvenco. In jo nastavimo čist malo nad nič voltov, da nam dela mečken ritemček. Tudi ostale oscilatorje lahko preizkusim, kako mi dela, če nastavim linearno prehajanje frekvenc, se pravi ne eksponentno, ampak linearno. Pa seveda, da nimam previsok tonov, to mečko naumilim z nastavitvami frekvence.
samem igranju v času lahko s pridom uporabljam tudi to opcijo, da se po walk random funkciji sprehajam. Se pravi, ne da mi jo nekaj triga, ampak da jo po želji se sprehajam po njej. Poleg tega bi naredila, bi odprla še en super, ali kako smo rekli, LFO, seriously slow LFO. Tega nastavim pa na eno sekundo. Se pravi na najhitrejšo opcijo in s temi waveformi pa lahko nadziram posamezne parametre v VCO-ju, kot je širina pulza, ali posamezne parametre v samem random generatorju, kot je recimo scale, se pravi plus minus, to, kar sem že omenjala. To bi kar povezala, zaradi tega, da se mi nekoliko bolj obnaša. Zdaj pa kar nam ostane proti koncu, je pa samo še oglaševanje tega, da pridemo do neke estetske forme, oglaševanje Matrix mikserja, ki je lahko zelo zabavno, ampak tudi zelo dolgotrajno. Predvsem je treba biti dokaj potrpežljiva oziroma počakljiva, zaradi tega, da se frekvence med seboj dovolj prekrijajo, da vidimo v bistvu, kaj smo sploh z obratom enega parametra v času sprožile, kakšen proces. Ta trigger mogoče mi je še mečken prehiter, pa dam na 30 bpm. Ko oglašujemo Matrix 8.8, oglašujemo tudi bandpass, kjer lahko določene frekvence vzamemo oziroma izničimo ali pa poudarimo. Zaradi tega, da bi pa nadzirale, kaj točno se nam dogaja s posameznim VCO-jem, pa predlagam, da vzamemo še en modul, ki se mu reče mute. Večino teh modulov je od VCV proizvajalca Bog Audio. Mute je sicer zabaven, zaradi tega, ker ima input in output in možnost muta, seveda, ima pa tudi možnost CV inputa, ki vpliva na sam input signala. Tokrat CV-ja ne bi uporabljale, ni toliko bistveno, zaradi tega, ker imamo že tako čist preveč parametrov, ki nam sprožajo drug drugega. Razlog, zaradi česa predlagam ta mute, je, ker te mute-i, ki jih imamo na mikserju trenutno, ne prikazujejo posameznega VCO-ja, ampak output iz Matrix mikserja. Zaradi tega ne vemo v bistvu, kaj nam prihaja točno iz določenega VCO-ja. Če pa damo output iz VCO-ja v mute, pa potem
lahko nadziramo posamezen input kanal, kaj nam dela. Bom kar pokazala to. Dam vse signale v input in potem vse, se pravi, prvi oscilator nam dela to, kar slišimo zdaj, nek tak zelo sub zvok. To zaradi tega, ker imamo signal noter. In potem lahko oglašujemo posamezni oscilator, ker prej nismo mogli delati zaradi tega, ker je preveč parametrov bilo. Aha, tukaj tudi vidim, da se v času recimo ta prvi oscilator dosti zanimivo obnaša. In potem dodam drugi oscilator, ki mi je recimo manj všeč, pa spet dam trikotnik ali pa mogoče dam trikotnik. Recimo, da mi ta trigger ni toliko všeč. Pa pustim jump, ker brez triggerja, tako da se v bistvu dost počasi glede na rate premika. Dodam naslednji kanal in tako potem po tem principu vseh 8 kanalov, kjer lahko vsak vocal posebej oglasim. Mislim, da je to zaenkrat vse, kar bi imela zapovedati o Matrix Mixerju. Jaz mislim, da je to zelo, vsa ta orodja, vsi te moduli so zelo uporabni tudi v drugih opcijah, predvsem Vogue, kadar rabite nek random generator, ki ima več outputov in vam lahko zelo zanimive stvari producira. Pa tudi Matrix 8.8 je zelo, in FFB so zelo uporabna in močna orodja. Sam ta patch traja kar nekaj časa, da se oglasi, da estetsko v redu začne izgledati. En primer, ki je meni še kar všeč, sem objavila na svoji spletni strani, pa lahko zvezek potegnete dol.